Pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj več replik je bilo prijavljeno, pa bi mogoče gospod Koršič pa gospod Keber pojdemo na drugo stran. Tle je bilo govora o korupciji, se strinjam. Ja. Pri nas gre za sistemsko korupcijo, ki je ugrajena v politični sistem in tu recimo z zakonom o volitvah in političnih strankah, kjer se omogoča pravzaprav, da se formirajo klientelistični odnosi, ne da bi mi lahko zvedeli za to, ko... Mislite znotraj koalicije, znotraj strank, znotraj vladnih koalicij, ki nastavljajo... Ja, posamična stranka, ki ni treba, da pove vir sredstev, a ne v vseh primerih. In to bi moral že zdavne odpraviti. Gre, ko ta organizacija, ki preganja korupcijo na evropski ravni ali svetovni ravni, je zahtevala to od Slovenije že večkrat, pri nas se to ignorira. Ni pa res samo tudi sistemska korupcija, ki je po moje hud problem in jo je težko razmejiti od nečesa drugega, kar se, čemu se lahko rečemo, nekompetentna politika. In to, o čemer je Luka govoril, je ta zmes nekompetentne politike in sistemske korupcije. Se pravi, Janševa vlada v prejšnjem mandatu, ki z bankami podpira napihovanje gradbenega balona, kar povzroči propad dveh stvari pri nas, to se pravi gradbenega sektorja in bank. Zaradi tega smo zdaj v težavah. Ne? In tle je težko reči, kaj je bila korupcija, kaj je bilo pa samo zgrešena gospodarska in finančna politika. Bom takoj dal gospodu Kebru besedo, pa na drugo stran samo, mislim, da imamo še eno mnenje oziroma klic gledalca ali gledalke. Dobro večer. Dobro večer. Povejte. Tukaj poslušalka iz Celja. Povejte. Tule bi jaz prav rekla, koliko ljudi je, ko imajo 260 evrov socialne, kako se ne preživijo. In to je treba spremeniti sistem. Pa plače starovanje, elektriko, kaj imaš pot za hrano? Na socialni, tisto socialno hrano dobimo. To je treba sistem spremeniti, pa zrihtati gospodarstvo. Pa mislite, da ga bo ta vlada nova lahko spremenila, oziroma ta, ki se je zdaj konstituirala? Ja, jaz upam na gospoda Alenko Bratuš, da je kar sposobna za to. Dobro, hvala lepa za vaše mnenje. Gospod Keber, zdaj, če se vrnemo na ta ustajniška gibanja, ali zdaj odgovarja v bistvu o tem ljudem, ki so pač, ki stojijo v ozadju teh demonstracij oziroma ki organizirajo te stvari, da ni prišlo do izrednih volitev zdaj v tem trenutku? Ali bi sploh lahko v bistvu te, če bi recimo, da se ta vlada ne bi oblikovala ali da se ne bo oblikovala iz kakršnekoli razlogov, kaj bi to pomenilo? Pravzaprav to bi pomenilo v bistvu, gledali smo zdaj recimo italijanski primer, ne, kjer je praktično nemogoče sestaviti vlado. Ne. V bistvu tam je zanimivo 25% dobil nekdo, ki niti ni nastopil na volitvah, ampak je samo zbiral ljudi na listah. Najprej vas bom popravil, to niso ljudje, ki stojijo v stadiju. Mi se vsaj domnevamo, da smo nekje vmes, mogoče ne vedno v spredju, ampak zelo javno in ne v ozadju, ampak dobro. Mislim, da niste hoteli ne, niste hotel, to ne. Asociacijo na neka druga ozadja. Če pa grem na čist praktično vprašanje, kaj bi recimo ustajnikom ustrezalo, odkrito lahko povem, da obstajate dve mnenji. Eni, ki menijo, mogoče bi celo lahko rekel menimo. Ja, vi ste v odboru recimo. Da bi morda ta napon, to jasno izraženo protestništvo lažje izkoristili čim prej, dokler ljudje dejansko želijo sprememb. Drugi pa seveda, ki menijo, da celotna protestniška sfera rabi čas, da se organizira, ker na zadnji treba je pač reči, vse to, kar si želimo ali pa kar se dogaja na ulicah, je na koncu treba v sedanjem sistemu, ki govori posredniško, govori o posrednji demokraciji, je treba preko strank pripeljati v parlament in preko volitev pripeljati v parlament in se tam boriti za te cilje. To pomeni, na koncu bo potrebno vsaj zdaj, morda čez, potem, ko bo nek nov parlament spremenil ustavo, spremenil pravila igre,
povečal obseg neposredne demokracije, kar vse bi bilo prav, bo to mogoče storiti, ampak nikakor ni mogoče to storiti v prihodnjih nekaj mesecih, to pomeni pri teh prvih volitvah, ne verjamem, da bi ta prehodna vlada, kot jo jaz imenujem, hotela na tem področju menjati ustavo in povečati neposrednost. No, sedaj tudi ne vem, če bi priznali legitimnost tej prehodni vladi, da bi šla menjati ustavo. Jaz bi sam po sebi rekel, ta vlada nima legitimitete, da bi predlagala ustavne spremembe. Ampak, če se vrnem, to pomeni, smo v tem, da moramo iti in seveda rabimo tudi pripravo. Tako da bi rekel, kompromisni odgovor, jaz mislim, da bi do teh volitev moralo priti najmanj letos. Letos, ne drugo leto, kot ja, so nekateri z lokalnimi volitvami ali z evropskimi volitvami. Pozno, da ta oblast mora samokritično reči, moji cilji so naslednji, povedati javnosti, kateri so njeni cilji, morda poskusiti dobiti celo konsens, če so cilji pravi. Ampak vsekakor bi morala vedeti, da dejstvo, da tri stranke so bile že na oblasti, so samo za meni, so samo prestopile iz ene koalicije v drugo koalicijo. To pomeni, pa ne gre samo za to. In tudi tiste opozicijske stranke so si dobile veliko kritike. To pomeni, potrebno je, da se politika dobi odgovor, potrditev ali pa zavrnitev na volitvah. Jaz bi samo še eno stvar rekel, morda zato, da bi razpravo spodbudil. Jaz se pa ne strinjam, da je recimo Janša mali pa mogoče nepomembni problem. Jaz seveda mislim, da ni edini ali pa glavni, ampak mislim, da je bila njegova odstranitev z oblasti nujni, ne pa zadostni pogoj. To pomeni, on namreč svojo močjo, svojo karizmatičnostjo, svojo zgodovinsko vlogo, z vsem tem, kar so ljudje van ga projicirali, je pa v svojem obnašanju, 20-letnem načinu delovanja, odpiranju nekih starih zgodb iz preteklosti, levo, desno, partizani, domobranci. Ne bom našteval vsega ostalega, številnih afer, njegovega odnosa do sodstva, nepriznavanja sodstva, kadar mu ne ustreza in tako naprej in tako naprej, je 20 let daje javni vzorec obnašanja 2 milijonom državljanom. Če pa k temu dodam, kar pa ni on kriv, kar pa je kriva celotna tista grupacija, ki je takrat recimo osamosvajala Slovenijo in na nek način sem bil njen delček tudi jaz, takrat pa seveda je bila storjena velika napaka, vedeli smo, kaj nočemo, vedeli smo, da želimo izliti socializem v vedro, pa smo zraven izlili še otroka v vedro in nismo postavili vizije nove države. Mi ne vemo še danes, kakšno državo si želimo, kakšna ne bi bila Slovenija čez 20 ali čez 50 let in v tem praznem prostoru, kjer se je naivno, pa tudi zaradi neznanja tedanjih mladih oblastnikov, zaradi neznanja, preprosto naivno sklepalo, jaz se bo pa samo od sebe kapitalizem preko tržnih mehanizmov, dodajte še ta neoliberalni pritiski Zahoda, se bo pa samo od sebe vzpostavilo idealno stanje, pa se ni. Vzpostavilo se je stanje, kjer bogati izkoriščajo revne in kjer denar od revnih ne nekno teče k bogatim. Tudi v tem trenutku krize se to dogaja in v Sloveniji in seveda v svetu, v Evropi. In bistvo odgovora seveda je bistveno širše. Ne? Kaj bomo, kaj lahko naša nova država, pardon, nova vlada, kljub mehnosti Slovenije, kaj lahko naredi v mednarodnih odnosih? Kaj lahko, kako lahko vpliva v sklopu evropskih voditeljev, da se kaj spremeni? In seveda tudi, kaj mora nujno narediti, da ne bo prišel do tega, da se nam bo nam zdelo samo po sebi umevno, kar oprostite, pred 30 leti ni bilo, da lahko nekdo, čeprav dela 8 ur, in čeprav je njegovo delo potrebno, da ostali državljani rabimo, ampak da ta nekdo lahko zasluži ja. Tako malo, da mora iti na Karitas po pomoč. Razumem. To je nesprejemljivo. Hvala. Jaz bi sam še povabil gledalke in gledalce, da sodelujejo v naši anketi nič 9, nič 3, 2, 2, 1 in sicer ali bo domnevne očitke o plagiatorstvu ogrozili nastanek nove vlade, pa bom dal, ali lahko povrsti, kar bistvo ne. Tu bi dal odgovor nazaj dvem ženskim, ki sta klicala v eter. To meni ženska, ki pravi za 506 evrov, ljudje ne more živeti, pa tej gospe za 260 evrov. To meni sramoto je, ne? Pridemo v Ljubljano, 20, 25 tisoč, samo nas je protestnikov.
kje ste vsi nezaposleni? Kje ste tisti, ki imate 400-500 evrov plače? Zakaj ne pridete na ulico? To meni, če pridete še tudi vi na ulico, to meni nezaposleni, jezni, ki so na socialni, ki imajo male plače. Kaj lahko naredimo? Damo repliko gospodu Koršiču, ki pravi, da ulica ne more odstavljati vlado, ljudi, politiko. Avtomatsko jih bomo odstavili in pospremili ven iz parlamenta. Zakaj? Ker vemo, da so barabuni lopovi, brez zamere. Kaj, vi ste, v bistvu, če vas prav razumem, se zauzemate za neke revolucionarne metode oziroma za metode, ki so bile zelo kritizirane, recimo v Mariboru, ko so vstajniki šli pač od vrat do vrat in pozivali. Sami vemo, ne, to pomeni, staje z rožicam, z nagli, z glasbo, muziko, ne bojo spremenile nič, to vidimo v Ljubljani, mi Štajerci, zato se tudi umikamo iz teh ustaj. Smo se omaknali dvakrat. To meni, vidimo, da s temi barabuni ni kompromisov, ni dialogov. Ljudje so lačni, ljudje nimajo služb, transporterji so jezni, kmetje so jezni, tudi na novo vlado, na prejšnjo Pahorjevo vlado, na prejšnjo Drnovškovo. Pa izpostavljate sam, ja, GG-ja izpostavljajo vsi, napaka. To meni, vsi bodo mogli iti, plus njihovi podrepnik in tak naprej, če se hoče Slovenija spet postaviti na noge. In kar so pokradli, jim vzeti nazaj, ne da bojo vrnali, vzeti jim je treba nazaj, če hoče ljudstvo spet zaživeti, gospodarstvo zaživeti. To je velik denarja. Ni tu več politiziranje naprej. Ne se ulica močno prebudi, naj pride nezaposleni vse, kritična masa v Ljubljano in se bo na licu mesta pogovarjalo. Izvolite, gospod Rimel, bistvo, zdaj, mislim, vi ste verjetno v teh stajah v Mariboru sodelovali, bistvo. Tako. Glejte, jaz bi tudi povedal na kulturne ravne, tudi vstaja je kultura. Ne? Mi vemo, da skozi cele, bom rekel, preteklo zgodovino smo Slovenci in Slovenka gojili neko kulturo. Zdaj, bodi si knjižno, bodi si smo delali določene zadeve, tako da to je prvo. Drugo, kaj se tiče legitimnosti vlade, sedanja vlade, prvo mislite, po prvo. Te ki, bona, ki se pripravlja, bistvo, ki se je vzpostavljala. Tu bi samo omenil to, da sigurno ta plagijat, domnevni plagijat, je že ena taka, bom rekel, kritična točka. Po drugi strani pa, bom rekel čist tak, ja kak pa lahko nešče pride na vlado, pa tam dela neke strukture, če v osnovi niti ne ve, koliko je javni primankljaj, koliko smo dolžni, koliko smo zadolženi, če ni nekih številk, ne dela nekih revizij, ne analizira nekih stanj določenih. Po drugi strani vemo, da, kot je že gospod Aleš, se pravi so kolega omenil, se ukvarjajo z JJ, Janez Janša. Ne, od vsega začetka opozarjamo, gre vse narobe, bom rekel, vse stranke, vse politični obrazi se ukvarjajo sami sabo. To smo imeli možnost pri gospodu Pahorju doživeti. Ukvarjali so se samo sabo in samo neke kadrovske menjave in vse neke scene. Doben se pa ni vprašal med drugim, ko je gospod Pahor rekel, da s tistimi 3800 evri ne more preživeti, kak preživi pa nešče, ko ima pa, recimo, kot je gospa Celja rekla, 260 evrov na razpolago. Glede, med drugim bom samo rekel to, da kot vstajnik, ne samo, da sem bil žalosten, ampak sem bil zgrožen, ampak po drugi strani sem dobil pa še večjo moč, ko mi je pisal 12 let star otrok na mail in je napisal, da je prosil učiteljico v šoli za kosilo, ker mu ga ata in mama ne morata plačati in sta oba brezposelna. To pomeni sramota za slovenske politike, da še sploh upajo priti pred kamero, pred ljudi, da so otroci stari 12 let lačni in da so primorani v počitniško delo, da staršem pomagajo. Prosim vas lepo, kam smo prišli? Izvolite, gospod Koršič, pa ne, gospod... Jaz sem kratka replika, ki sem rekel, da ulica ne odstavlja v normalnih razmerah. Vprašanje pa je, koliko časa pa je pri nas razmere, če so še normalne, niso normalne. Ampak če so do te mere normalne, da se lahko gremo demokratično igro, ki je seveda manj stane v vseh pogledih, kot pa tista, ki se začne potem v nenormalnih razmerah. Izvolite, gospod Mesec. Tukaj, če lahko mogoče sam repliko na doktor Kebratu glede Janše.
Janša, se strinjam, je za slovenski politični prostor je velik problem s svojim avtoritarnim načinom vodenja, svojo ideologijo, z svojo zagnanostjo, z vsem, kar je v svojih dveh mandatih storil. V tem smislu je velikanski problem in je prav, da smo ga odstavili. Ko sem rekel, da je Janša majhen problem, sem s tem ciljal na to, da naš glavni sovražnik niso posamezni obrazi, ampak je neoliberalni kapitalizem kot tak. To ni nasprotnik. To ni neoliberalizem ni samo ideologija, neoliberalizem je politična sila, ki dominira trenutno praktično ne samo Evropi in ZDA, ampak celotnemu svetu. Na nek način ga tudi kitajska nominalna komunistična partija uvaja podobne ukrepe. Skratka, ob tej v velikanskosti ciljev, ki si jih recimo vsaj v Delavsko-Pankrski univerzi, kjer stojimo za programom demokratičnega socializma, to je modela, ki bi stremel k čim večji neposrednosti politične demokracije in pa k preseganju kapitalizma v smislu, da se ne bo več proizvajalo za profit, ampak v namen zadovoljevanja človeških potreb, družbenih potreb. V tem smislu je pa v bistvu Janša majhen korak na poti do te končne zmage. Na problem Janše. Ne, resnični problemi se začenjajo zdaj, je pa bilo izredno pomembno, seveda, da je ta vlada padla, zaradi tega je tudi z moje strani neki kar hvaležnosti do gospe Bratuškove, ki je to omogočila. Zaradi tega, ker če bi ta vlada nadaljevala na ta način, kot je delala to zadnje leto, bi mi, to prvič rečem v javnosti, bili čez pol leta ali pa čez eno leto tam, kjer je Madžarska danes. In tega si verjetno res nismo želeli. V katerem smislu mislite? Glede človekovih pravic ali glede ekonomije? To je malo povezano drugo z drugim, glede demokracije, človekovih pravic in ekonomije. Ja. Izvolite, gospod Roha, ja, se prečujem. Mislim, da bi se morali nehati sprenevedati, no, v tej državi, res. Treba se vprašati, kaj se je zgodilo leta 90. Že prej sem povedal navidezne spremembe in nismo prišli do res pravih sprememb. Prej je gospod Keber rekel, da nismo imeli, kaj, niso znali postaviti vizije za to državo. Tukaj izobraženih ljudi, ko imamo, veste, kaj je problem? Da so vizijo postavljali privilegiranci. Da se v tej državi kadruje iz 20% kadrovskega bazena. Lustrirani smo bili pa vsi tisti in noben ne pride zraven, če v tem kadrovskem bazenu 20% ni. Veste, zdaj je treba končno s tem prenehati. In vem, kaj se bo zdaj zgodilo. Lejte, tudi največji strah oblastnikov, pa ne teh, se mi pravzaprav to, kar vidimo, to sploh niso naši oblastniki. Naši oblastniki so zadej. Tisko ima v rokah. Tisko ima v rokah denarne posle, kar pomeni banke. Zato je v bankah to, kar je, rasulo. Tisko ima v rokah energetska podjetja. Tisko ima v rokah naftne posle, je dejanski oblastnik. In ta postavlja celotno, seveda, levo-desno politiko. Da so naredili levo-desno, zato se narod med sabo krega. Zato je kar naprej Janša problem. Veste, kdaj je mogel on v zapor? Leta 2002. Če bi sistem deloval in bi ga preganjali po črki zakona za trgovanje z orožjem. Dobro. Veste, zakaj pa ni? Ne bom povedal zdaj, ne me prekinjati. Izvolite. Vse so imeli, gospodje, tudi čas. Bom povedal zdaj, po čem so hruške tlele. Ne? Zakaj se pa ni to razčistilo? Zakaj se trgovina z orožjem ni razčistila? Zato, ker so imeli prste v marmeladi tudi oni drugi, na levi. Švercov je tudi Bavčar, Švercov je tudi Kučan. In vsi te tovariši, gospodje. In seveda, če bi preganjali Janšo po črki zakona, kaj bi on potegnil iz razdala? Kaj ste pa vi počeli? Končana zgodba. Divje privatizacije. Enaka zgodba. Zakaj se niso razčistili divje privatizacije? Zakaj smo bili ukradeni za toliko milijard? Tlele imam grafe. Koliko je sem dolga? 40 milijard. Banka Slovenije je podatek. Kaj pa še razvrednotena in pokradena podjetja? 100 milijard so nam ukradili. 100 milijard manjka v tej državi. In zdaj se vprašamo, kdaj bojo te milijarde prišle nazaj. Da začnemo iz nule in da začnemo postavljati gospodarstvo s temi pokradenimi milijardami. Ne moramo drugače. Ne bo šlo drugače, lejte.
In vsi v sistemu, ki ste držali vrečo. Jaz sem šel leta 98 ven s protestom. Kje ste bili ostali? Sem se postavil pred parlament, ki se je ukradlo vojski. Če se krade v vojski, potem morate vedeti, da se krade vse posod. In zdaj so neki protestniki prišli in zdaj se gremo. Seveda se gremo, ampak kaj je zdaj namen Bratoškove? Zdaj so se ustrašili, 20 tisoč ljudi je bilo v Ljubljani. Zdaj se bo pa politika zmenila. Kaj? Rabi speljati, Janša je speljal ZUJF, Janša je speljal pokojninsko reformo, da bomo delali do smrti, no ona ima pa nalogo zdaj speljati kaj? Reformo trga dela. No to je že sprejeta. Ta je že jasno, sprejeta, okay. Potem dvigen DDV, ne? Pa kaj bo še naredila? Še nekaj sanirati banke, sanirati banke in pa, in pa državni holding. Nič ne bo sanirala. Ker ni povedala, da bo zahtevala, da se vrne pokradeno. A je rekla? Ne, če bi ona rekla, da zdaj le gremo pa vrniti, kar je bilo pokradeno, potem bi bila to druga stvar. Govoriti pa neke komisije ustanavlja. Zdaj, če danes ustanavlja komisijo. Komisijo, ki preiskuje bistvo te bančne posle oziroma luknjo v bančnem sistemu. To se vedno, imeli smo komisijo za orožje, ja, smo imeli. In kaj se je odkrilo? Preiskovalna komisija. Dobro, jaz bi sam, če dovolite, samo mislim, da imamo nekoga na liniji. Dobro večer. Dobro večer, mislim, da imamo klic v studio. Dobar večer. Ja, izvolite, dobro večer. Kar izvolite, če imate kako vprašanje, za katerega ali pa mnenje v bistvu. A se slišiva? Ja, slišiva se. A, glede, jaz bi imel eno vprašanje za gospoda Troho in eno mnenje. Mislim, da me bo poslušal. To, kar se zdaj dogaja, če se tudi gospod Troha se mi zdi bolj, tudi ga dal časa spremljamo od 90. leta njegove nastope in se to, kar se zdaj dogaja, je nisam sedaj, to je 20 let. Tudi če bo Bratoškova prišla na, kot mandatarka ali pa kot premijerka vlade, se mi zdi, da je celoten sistem teh 20 let kot otroški vrteljak. Enkrat sedijo na enem mestu politiki, drugič se predstavijo na drugem stolčku in politiki v Sloveniji so praktično geniji. Einsteini ali pa Da Vinci enkrat. Mislite, da se lahko tako dolgo zdržijo na oblasti oziroma menjujejo? Ne samo to, ampak na vse se spoznajo. Enkrat je politik, enkrat je minister za zdravstvo, enkrat je minister za zunanje zadeve, enkrat je minister za okolje in prostor in za vse, kar se lahko zgrebe po domače ostane. Če nekdo od politikov zgubi kredibilnost ali smatra gospod Troha, direktno postavljamo vprašanje, ki njega so enostavno odstranili ali pa to, ali mora, ali pa mislim, da mora, ne, ali mora iti iz politike zavedno, ponavljam še enkrat zavedno, in iti na Zavod za zaposlovanje. Hvala lepa za prijaznost. Dobro, hvala lepa. Za vas je bilo vprašanje, če vam te odgovorili. Jasno, seveda. Zdaj, če se mislili, da so meni odstranili kot politika, to ne drži. Ne? Jaz sem bil odstranjen iz službe v Slovenski vojski, ker sem se uprl barabijam. Nekaj pa sem rekel še to, no? Negativna kadrovska selekcija ubija to državo od leta 45. In ko bomo nehali z negativno kadrovsko selekcijo, zdaj pravi, rabimo novo politično opcijo, če hočete, katera bo notranje demokratična, da bodo že v stranki lahko prišli v spredje najboljši, kar imamo, po kriterijih morale, stroke in etike. Brez tega ne bomo šli iz tega ven. Dobro, hvala lepa. Pa bi mogoče, gospod Koršič, zdaj slišali smo mnenja gledalcev, slišali smo mnenja ljudi, ki pač imajo svoje izkušnje, ampak zanima me, bistvo, kako pa komentirate. Imamo že nek kadrovski razrez teh ministrstev, ki se bojo pač v novi vladi, gospe Bratoškove, ve se približno tudi, kdo naj bi prevzel ta mesta. Problem slabe banke oziroma državnega holdinga naj bi
rešili v bistvu z nekim kompromisom, ne, v bistvu, kaj to pomeni pravzaprav, kako to komentirati? Ah, mislim, da je večina ali pa veliko nas vedlo od začetka, da je to nemogoče, kar poskušajo in mogoče je najbolj jasno to na primeru slabe banke. To ni problem slabe banke, ampak je problem zgrešene neoliberalne politike od več vlad nazaj. To se pravi ni problem, na kakšen način se bo ta zadeva, s kakšnimi tehničnimi sredstvi se bo ta zadeva sanirala? V bistvu, da... Ne, meni se zdi, da ne. Tudi se ne spoznam toliko na ekonomijo, da bi lahko rekel, kaj je boljše. Slaba banka, ali znotraj, reševanje znotraj. Dokapitalizacija, kar zgledate dve alternativi. A ne? Tu je problem, po moje, tako kot se je pokazalo v preteklosti, vseeno korupcija, sistemska korupcija, to se pravi ta partitokracija, ta strankokracija, ki gre samo za to, da se dokople do javnih sredstev, ki jih potem spelje v privatne žepe. In to se je zgodilo z bankami, to že zdaj skoraj vemo kot dejstva. In nič ne kaže na to, da bi, pa tudi ni mogoče, da bo zdaj iste stranke z istim gospodom Šuštršičem kot glavnim akterjem ene od teh strank. Ne, on pravi, da ne bo minister, ne, v bistvu, oziroma naj ne bi bil finančni minister. Mislim, da je njegova, da je najmočnejši mož v njegovi stranki. Bo verjetno, on je en od teh v zadju, ki mislim, da je ključen in kako naj verjamem, da bojo pa zdaj šli neko obratno igro. Kot, ja, izvolite. Tukaj se nas tiče, mislim tudi osebno, ne. Ma kakšna dokapitalizacija NLB? Pa ljudi nimajo za jest, ni dokapitalizacije. Nič več denarja v NLB. Kaj pa vi mislite, prodajo banke ali kako rešiti? Zdaj naj prinese že končno. To ni kar je nazaj, drugač pa... Če podjetje propade, je konec. Drugač pa NLB v stečaj. Sej jasno, gledajte, gospod Vodušek, sej vsi vemo, kdo je bil zraven, kdo je nadziral, 500 ljudi imamo zaposlenih v Banki Slovenije. 500 ljudi, kateri so tudi nadzirali. Kaj so pa nadzirali? Zdaj pa naj oni plačajo to, kar manjka v bankah. Nadzirali so tudi odgovorni. Kako so vrečke ven nosili z denarjem. In to je problem. Odgovornost mi se moramo začeti treba... pogovarjati o odgovornosti in povrnitvi pokradenega. Konc debate. Nimo se kaj pogovarjati, ko bo začela vlada to govoriti. In nazaj prinašati, ko bomo slišali vsak dan, koliko so nazaj prinesli? Mislite, iz davčnih oasov? Vete, mi rabimo zdaj 4 milijarde novega kredita. Da bojo lahko čez 2 meseca izplačali javne službence. Jaz ne vem, vi ste zaposleni najbrž v javni službi, ne? Pa se zavedate tega, kaj bo zdaj? Ker ne bojo mogli izplačati. Razen, če bojo zaprosili Evropo za pomoč, vi boste najbrž za, ne? Ker boste potem imeli plače naprej, ampak potem bo druga pesem tlele. Potem smo mi končali svojo zgodbo, suverenosti, pa že tako ne moramo o tem govoriti. Ko smo odvisni in od denarja, in od hrane, in od, ne vem, zdaj nam hoče še vode pobrati. Ne, lejte, konc je. Točno. Zadeva je končana. Zdaj samo je vprašanje, kdaj bodo razumeli, da morajo vsi skupaj spakirati nit. In oni akteri zade, tisti ta pravi zade, ko reagirajo tole od 90. leta. Bom povedal takole, ne, čist direkt. 90. leta so se stari mački umaknili v senco. Pustili so pa v spredje komsomolce in levo-desno razdelili ta narod. In preko sem rekel, kaj imajo v rokah? To imajo še vedno v rokah. No, ampak zdaj je problem, kaj zmanjkuje. In zdaj bo treba pojasniti narodu, zakaj zmanjkuje. Zakaj ni več možnost kredita dobiti. Pa še zmeraj govorijo profesori, doktori ekonomije, da ni problem slovenske zadolženosti. Samo veste, kaj je problem? Da noben noče več kredita dati, ker vejo, da ne bomo mogli vrniti. Kaj pa zdaj? Koliko smo zdaj izmenili? Ampak to so v bistvu samo revolucionarnimi sredstvi, to se pravi v bistvu nacionalizacijo ali... Čakajte malo. Imamo rešitev. Imamo rešitev. Pred 2 leti smo vložili v parlament zakon. Zakon odpravi privilegijev. Vsi mediji so zatajili, da smo ga sploh vložili, pa 2 civilne inicijative ste ga vložili. Ta zakon pa ureja v temelju stvari. V smislu, da se z vseh odgovornih položajev umikajo ljudje, kateri so imeli položaje tudi pred letom 90. Ker tle je ključ problema. Veste, kako pokliče stric iz ozadja nekoga pa reče, uredi pse za
gospoda Baričeviča. To se nam dogaja. Preganje tega, pusti tega pri miru. To se nam dogaja, glejte. Mi imamo nameščence v sistemu, policija, tožilstvo, sodstvo, katero dela po navodilih nekoga. Kam še imena pa priimke povem, teh stricev za zadja. Ja, mislim, da bi bili razsvetljeno slovenska. Glejte, gospod Zemljarič še vedno drži v rokah marsikaj v tej državi. Pa bojo rekli eni, vse je star, pa ne more. In te povezave se leta 90 niso prekilne. Tle imamo mi problem. Se pravi, nismo naredili to, kar so naredile vse postkomunistične države, katere so v evropski skupnosti. Dobro. Lustracijo. Jaz bi se, bom takoj dal, če lahko pogledamo, oglase, mislim, da sem že prekoračil čas, pa takoj nadaljujemo, dobita replike.